Zamenjajte svoj stari vzglavnik z novim vzglavnikom Dormeo Dobro jutro in se končno zbudite na spani in pripravljeni na nov dan. Vzglavnik Dormeo Dobro jutro se prilagaja vam, vam vedno nudi pravo podporo in je higieničen in hipoalergen. Vzglavnik se na eni strani ponaša z modno barvno tkanino, na drugi pa je mehak kot svila. Polnilo je izdelano iz 100% hipoalergenih mikrovlaken Wellsleep. Vzglavnik Dobro jutro lahko prilagodite po svojih željah in preprosto odstranite ali dodate. Vzglavnik lahko perete kar v pralnem stroju. Pokličite zdaj in zanj ne boste odšteli 29,90, temveč le 14,95 evra. To je kar 50% popust. Naj bo vsako jutro dobro jutro. Z novim vzglavnikom Dormeo Dobro jutro. Pohitite in ujemite ekskluzivno ceno. Zaloge so omejene. Pokličite številko na zaslonu, kliknite na našo spletno stran ali obiščite naše prodajalne po vsej Sloveniji.